Predavateljico Tatjano Cvetko, ki se je peš in z nahrbtnikom odpravila na več kot 1000 kilometrov dolgo pot iz Iruna do Santiaga in naprej do Finistere in Muksije, smo povprašali, kako bi predstavila svojo pot. Pot je na kratko težko opisati. Glede na to, da je bila dolga več kot mesec dni, več kot 1000 kilometrov in kdo ve koliko korakov, ne? Tako da bila je pa lepa, zanimiva, vznemirljiva, čudovita, nepozabna. To je tako, kar se čustev tiče, kar se pa tiče krajev, zgodovine in vsega tega, pa tudi zelo polna. Ampak seveda, o tem bi se dal pisati zgodbe, če ne celo knjige. Kaj ste doživeli na poti? Drugač pa na teh poteh, pravzaprav kadarkoli sem bila, kaj zelo posebnega se ne dogaja, razen to, da doživljaš močno sebe. Da iščeš stik s sabo, da veliko hodeš v tišini, povezan z naravo in tam se pa dogajajo kar velike stvari. Pa se lahko ta severni del Španije, Camino del Norte, primerja s Slovenijo? Glede lepote lahko rečem ja, torej Slovenija je lepa, sever Španije je lep, a ne, vendar, ko sem jaz stopila na obalo Atlantika, sem dojela, kaj je to neskončnost, kaj je to širina, kaj pomeni moč morja. Ta vikend sem se sprehajala po slovenski obali, tam okrog Pirana in to je vse tako nežno, burja piha sicer na polno, ampak valovi so tako zelo majčkani, a ne. Tam pa je vse zelo veliko, zelo prostrano, zelo močno, zelo hrupno. Ali je morda Camino del Norte za Špance, tako kot za nas Triglav morda? Camino del Norte je sicer španska pot, vendar lahko rečem, da je to pot ljudi z celega sveta. Tako da s Triglavom, Triglav je tudi moja pot, slovenska pot, predvsem zimska pot, ker se tja vračam zelo pogosto, hodim tja gor, ampak to je nekaj čist drugega. Ne? Zame je Triglav, jaz si ga predstavljam belega, ker hodim v snegu, strnga, hladenga, Atlantik in ta pot je pa uroča, mehka, zelena, taka, drugačna.